Zgleda grozno. Ni tako grozno. Ni posebna, ravno se to. Ja, iskreno povedano. Včasih me vpraša, pacient me vpraša, ok, hudga, ne? Pa mi se rečemo, ste videli že koga, da bi vrešče pritekel z moje ambulante, šel po škenga, pa tulu, ne, nikoli več, ne prav, ne, no vidite, pa je tako. Ušesa pogledali. Ušesa so pomembna zaradi tega, ker je sluh glavni kontrolni mehanizem za glas. In če ne delate normalno, če ne slišimo dobro, potem je možnost, da slabše kontroliramo svoj glas. Sluznica v nosu je pokazatelj možne alergije. Tudi za dober zvok glasu je potrebno, da je primerna nosna resonanca. Če je sluznica v nosu preveč zadebeljena, potem je te nosne resonance premalo in se sliši kot nosljanje, kot zaprto nosljanje. Če je normalna sluznica, potem je pač to normalen glas. Potem pogledamo še usta. Vedno pogledam tudi, kaj je z grizom. Kaj je griznite skupaj. Usta odkrite. Nebo pogledam. Širina neba, ustne votline in potem globina žrela daje barvo glasu. Čim večje so te prostornine, nižji glas je oziroma nižje frekvence se ojačijo, daje temno barvo glasu, dramsko barvo glasu. Ozke votline, liričen prizvok, višino. Potem vedno preverim tudi, kakšna je velofaringalna zapora, ker je rečete, kako doseže mehko nebo do zadnje stene žrela. Kajti mi, kadar govorimo, praviloma se mora mehko nebo dotakniti zadnje stene žrela. Samo pri nosnikih je drugače. Če imamo preveč nosne resonance, potem spet se sliši kot nosljanje, ampak odprto nosljanje in to spet razumljivost govora izredno poslabša. Se pravi, velofaringalna zapora mora biti popolna. No, zdaj pa še boljo. Takole. Jezik vas primam, vi mi pa je tak lep. I zakojte. Manj visok. Super. No, ko pregledujem z ogledalcem, vidim samo, kako se glasilki razmakneta pri dihanju in primakneta pri petju. Ne vidim pa, kako nihata. Če hočem pa videti, kako nihata, moram uporabiti stroboskop. To je stroboskop. In tule pod kotom 90 stopinj se snema navzdol. Možno je snemati tudi pod kotom 70 stopinj. Ta je boljši za pregled spreden, da ga dela grla, ker se lažje noter na ta način pride do grla. Pri 90 kotna grem pa naravnost noter. Obstajajo seveda tudi še otroški, ki so bistveno manjši. Kaj pa tam pogrejete to potem? Potem tudi pogrejem, zato da se mi ne zarosi. Mora biti segreto na telesno temperaturo. Pa mikrofonček, da registrira frekvenco njihovih glasilk. Hi rečete. Pa zakašljite. Tako da se vidi, kaj človek dela.